Hvala najprej vsem, da ste prišli na današnjo konferenco, kjer bomo predstavili predlog zakona o spremembah in dopolnitvah zakona o skupnosti študentov. Jaz ne bom dolgovezila, z mano je Jasna Kolar, ki bo predstavila vsebino zakona, same člene, obrazložitev, odgovore na vprašanje zakaj. Samo da še omenim, da smo včeraj predlog zakona poslali vsem poslanskim skupinam v državnem zboru. In upamo na čim večji konsenz med opozicijskimi, kot tudi med koalicijskimi poslanci. Predvsem zaradi tega, ker je ta predlog zakona uperjen proti korupciji, proti klientelizmu, mešetarjenju določenih klik in mislimo, da bi se s tem vsi lahko strinjali. Zdaj pa Jasna, ker dajem tebi besedo, da prebereš najprej poziv, ki smo ga poslali strankam. Ja, torej, hvala lepa. Poziv strankam pravi, da torej v rojstnih letih je Slovenija bila ena od, torej želja v rojstnih letih Slovenije je bila, da državljane tudi vključujemo, da državljani vključujejo mlade v civilno družbo. Ustanovitev študentskih organizacij je spremljala predpostavka, da bomo študente skrbno in vestno upravljali z našo organizacijo, zato so študentske organizacije dobile veliko mero avtonomnosti. Študentske organizacije naj bi skrbele za izboljšanje socialnega položaja mladih, prosti čas študentov pa obogatile s kvalitetnimi obštudijskimi dejavnostmi. Ampak žal se je prvotno poslanstvo študentskih organizacij tekom let v večji meri izrodilo. Velika avtonomija študentskih organizacij brez ustreznega nadzora lahko vodi do pridobivanja premoženske koristi se strani javnosti znanih posameznikov. V študentskem društvu Iskra želimo urediti to problematiko. Rešitev je mogoča zgolj s spremembo temeljnega normativnega okvira študentskih organizacij. Zakona o skupnosti študentov. Torej, omenjeni zakon ostaja nespremenjen že od uveljavitve leta 1994. Po našem mnenju je trenutna ureditev zelo problematična, saj trenutno zakonska določila ne opredeljujejo dovolj jasno najosnovnejših pravnih in institucionalnih pravil študentskega organiziranja. Rezultat je tako študentski divji zahod, na katerem z milijoni evrov javnih sredstev upravlja peščica ljudi na zelo vprašljiv, večkrat tudi nelegalen način. Korupcijski škandali, volilne prevare in nenamenska poraba sredstev pesti domala vse študentske organizacije že vse od ustanovitve. V slovenski javnosti so odmevali primeri ponujanja podkupnin študentskim funkcionarjem, fiktivnih svetovalnih pogodb za nakupe kopališč, in privatizaciji zavodov. Najnovejša velika afera se je skuhala na študentski organizaciji Univerze v Ljubljani pri nakupu in obnovi zemljišč na Pivovarniški ulici 6. ŠOU je namreč zemljišče za novo nastali kampus preplačala za 850 tisoč evrov. Z investicijo študentski funkcionarji tudi špekulirajo, saj se bo v bližnji prihodnosti čez kupljeno zemljišče gradila železniška proga imenovana Tivolski lok. To vrstna dejstva ostajajo v večji meri nesankcionirana, saj imajo študentske organizacije zgolj zelo pomankljiv in neprofesionalen notranji nadzor, ki ga imenujejo študentje sami. Določila statuta ŠOU v Ljubljani, po katerem bi moral direktor vsako leto imenovati revizorja, sedanji direktor Andrej Klasinc denimo ignorira. A zaradi politično nastavljenih nadzornih študentskih organov za svojo malomarnost še pač ni odgovarjal. Študentski Iskri zato apeliramo na poslanke in poslance v državnem zboru, naj spremenijo zakon o skupnosti študentov in definirajo vsaj osnovne pravne okvire študentskega organiziranja, ki bi lahko preprečile daljne malverzacije študentskih funkcionarjev in odtekanje študentskih milijonov v zasebne žepe, ter nad akterje uvedle nujno potreben zunanji nadzor. Zgolj to vrstne spremembe namreč lahko ohranijo avtonomijo študentskega organiziranja.